punce, jedno vprašanje, v bistvu dve. Prvo, če je moški šef, kaj je ženska? Šefca. Šefla. Tokrat vas torej vabimo na ferratum na Listce. In se javljamo s poletnih taborov naših skautov. Na pose bomo izvedeli, kako se je končala zgodba s kraljico Ester. In se v molitvi zahvaljevali dobremu Bogu. In opazovali bomo tudi Marka, ki pripravlja počitniško zabavo. In se seveda pod veno nasmejali v oratorijskim šalam. In sedli bomo v avto slavnih. Ter seveda pokukali v lonec. Peti dan na oratoriju prinaša vselej najbolj zabavne reči in tudi na TV oratorij je tako. Bodite z nami to sredo ob 10. dopoldne. Drugo vprašanje. Kako rečemo posodi, v kateri postrežemo juho? Jušnik. Ok. Kako rečemo posodi, v kateri postrežemo župo? Župnik. Župnik.